Spoštovani kandidat, Ivan Cankar je v svojem času živel od tega, kar je ustvaril. Zanima me, koliko danes živečih slovenskih pisateljev poznate, ki bi živeli od pisanja? Gospod Šiško, 30 sekund. Moram povedati, da ne vem, koliko jih živi od pisanja, ampak lahko povem, da sem tudi sam avtor, urednik in publicist, ki sem izdal, napisal, oziroma sem avtor ali soavtor 13 knjig in samo od tega se absolutno ne da živeti. In žalostno je, da imajo prednost vsi drugi v tej naši državi kot tisti, ki delajo za promocijo oziroma javno predstavljanje slovenske kulture. Tako da jaz mislim, da tudi to eno je pomembno področje, ki ga je potrebno prav tako kot ostala na novo urediti. Hvala.